Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu najzanimivejšega dogajanja na Celjskem oddaji Dogodki dneva na televiziji Celje. Na osnovni šoli Lava predstavili sedmo rastočo knjigo. Janko Požežnik po 17 letih vodenja poklicne gasilske enote Celje odhaja v pokoj. V gledališču Celje so se začeli 31. dnevi komedije. Štajerski nogometni derbi dobili nogometaši Maribora. Učenje in znanje, zlati naložbi zame in za skupnost, so na osnovni šoli Lava poimenovali prireditev o predstavitvi njihove sedme rastoče knjige. Gre za vseslovenski projekt, ki so ga zasnovali na prehodu tisočletja. Nosilec projekta je državni svet, koordinatorka pa ravnateljica osnovne šole Lava, magistrica Marjana Kolenko. V avli osnovne šole Lava so pripravili drugi pogovor o predstavitvi sedme rastoče knjige. Tokrat nanosi naslov Učenje in znanje, zlati naložbi zame in za skupnost. Mi smo knjigi posvetili glavno pozornost učenju, znanju, branju, razmišljanju, raziskovanju, torej vsemu temu, kar mlademu človeku daje trdno oporo za to, da se bodo pripravili za odraslo življenje, da bodo kos življenjskim preizkušnjam in da tudi zaobjamejo, kako pomembno je praktično trajno pridobivanje znanja in seveda tistih znanj in sposobnosti in spretnosti, ki jih bodo potrebovali tudi kot odrasli v življenju. Osrednji gost je na prireditvi ob predstavitvi rastoče knjige so bili povezani z osnovno šolo Lava nekoč in so še danes. Z obiskovalci so delili svoje poglede in razmišljanja na tematiko knjige. Naša babica in pisateljica, gospa Marija Deželak, ki ima izkušnje z našo šolo in še vedno povezana, potem dr. Matjaž Knez, ki je seveda oče naših učencev, pa to sicer tudi predavatelj na fakulteti za logistiko, in pa seveda magistrica Andreja Erjavec, ki je direktorica Tehnoparka in tudi šolo povezana, najprej kot učenka, potem kot mama naših učencev in pa seveda naš učenec, ki smo ga nekako povabili, Tit Rozman, ki verjamem, da je odlično predstavlja pa to mlado generacijo in njihov pogled na znanje in učenje. Kot je še poudarila ravnateljica, so sogovornike medgeneracijsko povezali, zato so bila njihova razmišljanja še toliko bolj zanimiva. In kaj so gostje želeli položiti na srce vsem bralcem? Želela sem v bistvu podariti, kako pomembno je, da se bere, da vsak prebira tisto, kar ga veseli, sajmo le na takšen način, v bistvu vsebina knjige in znanje ostane v posamezniku. Predvsem to, da živimo v zelo, bom rekel, razburkanih časih in tisti otroci, potem kasneje tudi odrasli, ki bodo oboroženi znanjem, jaz verjamem, da bodo živeli lepšo prihodnost. Jaz pravim, da investicija v znanje je investicija v prihodnost in tisti otroci, ki se danes radi učijo, s tem potem tudi nekoč ne bodo imeli težava. Ne. Želela sem povedati to, da je v življenju zelo pomembno, da bereš tisto, kar želiš brati, ker branje je potovanje in vedno lahko s knjigo greš nazaj, v sedanji čas, v prihodnost. Lahko greš v znanje, ki ga potrebuješ za samo delo, lahko greš v tisto, kar bi rad bil, postal ali boš mogoče celo nekoč lahko postal. To želim povedati, da branje je nekaj, kar človek mora imeti rad, ker to je za dušo, hrana za dušo enako kot je voda, zrak, hrana za telo. To je sožitje. Meni knjige pomenijo ogromno. S knjigami sem postala to, kar sem in želim postati še morda malo več. Kot so še zapisali v vabilu na predstavitev, je rastoča knjiga zastavljena kot pomnik in opomnik duhu časa zadnjih let, ko se v družbi čuti pomankanje pozitivnega odnosa do znanja, branja, kulture. Po 17 letih vodenja poklicne gasilske enote Celje, dosedanji direktor Janko Požežnik odhaja v pokoj.
Svoje delo je danes na slovesnosti, ki so jo pripravili gasilci, predal nasledniku Borisu Žnidarku. Slednji je bil do sedaj pri celjskih poklicnih gasilcih poveljnik gasilske operative. Janko Požežnik je vodenje celjske poklicne gasilske enote prevzel leta 2006. V tem času je, kot so poudarili o predaji poslov, ta postala ena najbolje usposobljenih in opremljenih v Sloveniji. Kot velik dosežek pa bo v času njegovega vodstva zapisano tudi izjemno dobro povezovanje s prostovoljnimi gasilci. Ponosen sem na naše fante, da so tako plemenito opravljajo svoje poslanstvo. Res pa je, da je bilo nekaj menikov v tem obdobju. Najbolj sem vesel, da smo uspeli povezati poklicne in prostovoljne gasilce, da smo kot ena družina, da smo naredili en tak kolektiv dober, da so delavci resnično motivirani za svoje delo. Pa tudi ne smemo pozabiti na tehnične dosežke, se pravi, da smo po opremi, po vozilih v vrhu slovenskega gasilstva, da smo uspeli obnoviti dom in smo bili vedno ekološko zavedni, saj smo izvedli nekaj projektov, v katerih smo bili prvi v Sloveniji, kar se tiče sončne elektrarne, kar se tiče ogrevanja na ekološki zelen način. Ne nazadnje tudi naš apiterapijski center, torej Čebelnjak. Skrbeli smo za tehnično dediščino, veliko smo skupaj naredili. Stanje na področju poklicnega gasilstva v Celju se je pod Požežnikovim vodstvom v slabih dveh desetletjih izjemno izboljšalo. Danes poklicna gasilska enota Celje zaposluje 55 gasilcev, v njihovih garažah je 22 gasilskih vozil in dve plovili, povprečna starost vozil pa 8 let. Velike načrte ima tudi Požežnikov naslednik. Naredil sem program dela za obdobje naslednjih 5 let in sem prepričan, da bom tudi resničili te plane. Ene izmed njih je nabava nove avtolestve, ki je kar velik finančni zalogaj. Potem malenkost konsolidacije poklicnih gasilcev, da se ekipa pojača in tudi v planu je, da bi iskali nov prostor za nov gasilski dom. Sem že bil na sestanku pri gospodu Županu, sem razgrnil ta plan in bom skupaj iskali rešitve in tudi finančne možnosti, seveda, vse v okviru finančnih možnosti. Boris Žnidarko, novi direktor, je že veliko dobrega naredil v teh letih. Pokazal se je, da hoče več, da želi več, vedno se je izobraževal, vedno je znal tudi razmišljati po zdravi kmečki pameti, kar je po mojem mnenju zelo pomembno za vodstvene ljudi. In jaz mislim, da sem pustil poklicno gasilsko enoto v res, res dobrih rokah in prepričan sem, da bo nek nov veter, nek nov trend zavel tudi tukaj, da bojo dosegli še boljše rezultate in predvsem, da bodo svojim delom storili to, da bodo Celjanke in Celjani se počutili še bolj varne. Boris Žnidarko, torej vodenje poklicnih gasilcev, prevzema marca. In kaj bo v pokoju počel Požežnik? Eno lepo obdobje za mano, mislim pa, da tudi eno lepo obdobje pred mano. Ja, veselim se tega časa. Imam veliko načrtov, veliko hobijev in prepričan sem, da mi ne bo nikoli dolg čas. Predvsem se bom tudi imel časa več družiti z prijatelji, pa tudi v rokometu mislim ostati, potovanja, dolg čas mi ne bo, sem prepričan. Tukaj sem pustil 17 lepih let, tukaj imam, lahko rečem, ne samo tovariše strani gasilstva, ampak tudi prijatelje in z veseljem bom še prišel, kdaj sem. Samo v času Požežnikovega vodenja so gasilci opravili preko 10 000 različnih intervencij. Kot so zatrdili, bodo tudi v prihodnje zavzeto opravljali svoje poslanstvo, pomagali v stiski in skrbeli za varnost. Z monokomedijo Nikoli ni prepozno so se v gledališču Celje sinoči začeli 31. dnevi komedije. Do 12. marca si bodo gledalci lahko ogledali 8 komedijskih uprizoritev v tekmovalnem programu, ob zaključku festivala pa bodo podelili nagrade za žlahtno predstavo, žlahtnega režiserja, žlahtno komedijantko ali žlahtnega komedijanta.
31. dnevi komedije so torej na odru celjske poklicne gledališke hiše zastor dvignili v ponedeljek 17. februarja. Po uvodnem pozdravu in nagovoru upravnika in umetniškega vodje celjskega gledališča Mihe Goloba je letošnje dneve komedije s svojim nagovorom odprl celjski župan Matija Kovač, ki je poudaril pomen tega gledališkega festivala ne samo za naš lokalni kulturni prostor, temveč tudi njegov pomen vse sloven kulturnem in še posebej gledališkem prostoru. Ja, jaz mislim, da si kulturne podobe Celja brez dnevov komedije več ne moremo predstavljati. Prav tako so v teh 31 letih postali tudi nek osrednji del identitete celjskega gledališča in res lepo je videti tako polno dvorano navdušenih obrazov in kolikor sem seznanjen tudi za prihodne dni praktično že popolnjene dvorane. To je eno festivalsko dogajanje, ki si ga mesto izjemno želi in upam, da privablja tudi obiskovalce izven naših lokalnih logov. Selektorica letošnjih dnevov komedije, dramaturginja Alja Predan, je izmed 19 predstav v tekmovalni program izbrala 8 predstav. Strokovna žirija letošnjih dnevov komedije v sestavi dramaturginja Evelin Bizjak, režiser Tin Grabnar ter režiserka in igralka Alenka Krajger bo tudi tokrat podelila nagrade za žlahtno predstavo ter razglasila žlahtnega režiserja, žlahtno komedijantko in žlahtnega komedijanta. Občinstvo pa vsak večer izbira komedijantko ali komedijanta večera ter glasuje za najboljšo komedijo po svoji oceni. Uvodno predstavo pa je pripravil Kreker in City Teater BTC in sicer monokomedijo Nikoli ni prepozno izpod perese Jere Ivanc in Žana Papiča v režiji Celjana Luke Marcena in v izvedbi igralke Mojce Fatur, ki nas je z briljantno igro v primorskem temperamentu in dialektu popeljala skozi pripoved Alje, ki je v enem in ena za vse, kot so zapisali v gledališkem listu, računovodkinja, mama, žena, gospodinja in še kaj. Mojca Fatur je bila z izvedbo monokomedije Nikoli ni prepozno in festivalom in ter njegovim občinstvom, ki je povsem napolnilo celjsko gledališče in seveda s priznanjem občinstva za komedijantko večera nad vse zadovoljna. Občinstvo je njeni komediji namenilo oceno 4,61, torej visoka ocena že kar na začetku festivala. Ja, na dneve komedije je zmeraj fajn prid. Se mi zdi, da čisto vsak igralec se rad vrača sem. Je to vseeno en tak poseben praznik komedije. Ja, komedijantka večera, sicer sem edina komedijantka ta večer, ampak vseeno je fajn. Tako da, ja, krasna publika je bila in mislim, lep je občutek, ko v bistvu soustvarjaš večer skupaj s publiko in kaj se tako dihaš kot eno. Zastor nad letošnjimi dnevi komedije se je torej dvignil. In kako to ocenjuje upravnik gledališča Miha Golob? Ja, začetek vsak težak, no, tako da ta porodni krč je minil. Čaka nas še 7 tekmovalnih predstav v naslednjih 14 dnevih. Karte so še nekaj na razpolago, večina stvari je že razprodanih, tako da če bi kdo še rad prišel v gledališče, ne pohiti. Mi pa smo začeli in za nas je šele začetek te zgodbe, no, ki se bo pač končala čez 14 dni in se veselimo naslednjih dnevov in naslednjih gostovanj predstavi iz cele Slovenije. V nadaljevanju programa letošnjih dnevov komedije pa bomo torej spremljali še kar nekaj kakovostnih komedij. Zaključek s podelitvijo nagrad pa bo v nedeljo 13. marca z nastopom Tadeja Toša s podelitvijo nagrad strokovne žirije in občinstva. Novost letošnjega festivala pa je tudi pogovor z ustvarjalci, ki je takoj po končani vsakokratni uprizoritvi in po razglasitvi komedijantke ali komedijanta večera. Več o pričetku festivala Dnevi komedije pa v reportaži v eni od naših oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje.
V 24. krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Celja z 0-2 izgubili na štajerskem derbiju v Mariborskem ljudskem vrtu. Mariborčani so po zmagi na prvenstveni lestvici prehiteli Celjane, ki imajo na tretjem mestu za njimi 2 točki zaostanka. Celjani bodo v naslednjem krogu gostili zadnje uvrščeno Gorico. Zaradi disciplinskih razlogov sta na tokratnem štajerskem derbiju manjkala oba trenerja, Damir Krznar in Roman Pilipčuk. Gostitelji so pogrešali kartoniranega Josipa Iličiča, Celjani iz istih razlogov Nina Kovterja. Vijoličasti so povedli že v 4. minuti, ko je Ivan Brnič dosegel svoj 5. zadetek v letošnji sezoni. Usodo Celjanov je še v 1. polčasu zapečatil Žan Vipotnik že s svojim 14. zadetkom v tej sezoni. Mislim, na prvi polčas smo imeli šanse, da zabijemo. Žal nismo, drugi polčas smo imeli posest, ampak nismo bili konkretni, kako bi rabili biti, nismo si ustvarjali priložnosti in moram povedati, da je zaslužena zmaga Maribora. V prvi polčas smo imeli eno prvi mi tisto priložnost 100% Matkota, še pred njihovim zadetkom. Če bi tam zadeli, bi šla verjetno, bi se tekma drugače odvijala. Oni so prvi počas nekako iz 2 priložnosti, 2 udarcev na gol obakrat zadeli. Mi smo imeli še neke šanse, naprimer tam golman Juk je dobro obranil v Gliševiču pri kotu. Tako da prvi počas bi rekel, da smo bili v stiku tako po priložnostih kot po sami igri. Tok srečanje je zagotovo usmeril zgodnji zadetek Maribora, ki je povedel že po 4 minutah igre. Ja, sigurno da nas je presekal, ampak smo pravili, moramo biti koncentrirani prvi 15 minut, nismo bili, z 2 napake smo dobili 2 zadetke in potem se je težko vrnuti, ampak poskušali smo, imeli smo šansa na 1-0, da zabijemo z teh prekinitev in vsega, ampak na koncu se nam ni šlo in kot sem povedal, Maribor je zaslužen naslovil. Mariborčani so zmago prehiteli Celjane in so zdaj spet na 2. mesto prvenstvene lestvice. Vijoličasti v spomladanskem delu sezone še niso izgubili. Za Celjane je bil poraz v ljudskem vrtu prvi v spomladanskem delu. Mislim, da je ta poraz treba čim prej pozabati. Glede na to, da smo tukaj še zmer v vrhu, da se borimo za ta vrh, mislim, da je popolnoma jasno, kaj nam je delati v prihodnje in trenirali in trudili se bomo, da gremo v tej smeri. V 25. krogu bodo Celjani v soboto gostili zadnjo uvrščeno Gorico, ki je prejšnji konec tedna zamenjala trenerja. Sigurno, da neki principi v igri bojo ostali, ker v enem tednu je praktično nemogoče zamenjati prav vse. Kar se pa tiče energije, pa ja, ponavadi energija zmenjava trenerja, ekipa malo oživi in na to bomo pripravljeni. Prvo treba se dobro zregenerirati, treba se spočiti in da gremo dalje. Imamo že naslednji vikend novo tekmo in vemo, kaj nam je delati. Jutri bo na zahodu in severu sprva delno jasno, drugod bo oblačno. Na jugu bo že dopoldne rahlo snežilo, popoldne in v noči na četrtek pa bodo rahle padavine zajele večji del Slovenije. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem zmerna do močna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od -4 do 1, na Goriškem in obmorju okoli 5, najviše dnevne od 1 do 6, na Primorskem do 12 stopinj. Od torka pozno zvečer do četrtka zjutraj bo na Primorskem pihala močna burja. Četrtek bo oblačno, rahle padavine bodo postopno ponehale, burja na Primorskem bo slabela. V petek bo v zahodni Sloveniji deloma sončno, drugod zmerno do pretežno oblačno. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, bodite z nami ponovno jutri. Lep pozdrav in srečno, pa do takrat.